S prijetnim presenečenjem in veseljem sem sprejel novico, da sem prejemnik letošnje nagrade PhysicPrize Dresden, ki jo skupaj podeljujeta Max Planckov inštitut za fiziko kompleksnih sistemov in Tehnična univerza v Dresdnu. Dresden oziroma omenjeni Max Planckov inštitut je eden od centrov za fiziko kompleksnih sistemov v svetovnem merilu, zato podelitev nagrade na tem širšem področju pomeni veliko priznanje zame osebno, za moje ožje sodelavce, tudi za mojo raziskovalno skupino ter ne nazadnje za fakulteto za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. Področje mojega raziskovalnega dela je teoretična in matematična fizika dinamičnih in neravnovesnih pojavov. Mogoče malo nenavadna je kombinacija točnega reševanja abstraktnih matematičnih modelov z ravno pravšnjimi fizikalnimi lastnostmi in uporaba splošnih principov statistične fizike in teorije kaosa, kot je na primer ergodičnost. V fizikalnem žargonu bi lahko rekel, da iščem univerzalnostne razrede neravnovesnega obnašanja, oziroma še drugače, iščem rigorozno mikroskopsko razumevanje tipičnih in netipičnih makroskopskih pojavov. Kombinacija teh pristopov se je v zadnjem desetletju in pol izkazala za zelo produktivno in je vodila do kar nekaj pomembnih, odmevnih in včasih zelo presenetljivih odkritij. Zato sem še posebej vesel, da so te dosežke v tujini prepoznali s to nagrado.